Dobrodelni koncert Blažu Furjanu v spomin bo v soboto 26. maja ob 21. uri v taverni veličastno otvorila Lucien Lončina. Zaključil pa ga bo Matjaž Jelen. Nastopili bodo še skupina Pepil in Kri, Alenka Gotar, Martina Šraj, Vauks, Lea Sirk, skupina Sons in Plava jabuka akustično ter še mnogi. Vsi skupiček zbranega denarja je namenjen izdaji knjige o Koprčanu Blažu in njegovi skrivnostni smrti. Več si lahko preberete na spletni strani 3x2.blazfurjan.net.